Preznovili ste salone, dodali ste lepo pohištvo, lepo osvetlitev, ampak verjetno ni poanta v tem, ne? Ja, to je tisto, kar ljudje ali pa stranke najprej opazijo, ne? Gre predvsem za nov proces v prodaji. Potrebe in zahteve stranke so take, da si veliko stvari ogleda že doma preko digitalnih platform, potem ko pride v salon, si lahko tukaj nadaljuje s tem svojim procesom. Kakšen konkreten primer tega? Ja, če vstopa kar do prvega ekrana, ne? Vsi ekrani zdaj so touch screen, se pravi na dotik, v preteklosti niso bili, hvala lepa. Tukaj je nabor nekaterih možnosti ali pa produktov, ki jih ta trenutek ali ponujamo oziroma želimo, da stranke o njih zvejo več, recimo Kinto program, to je nova mobilnost, konfigurator, rabljena vozila in tako naprej, ne? Vse te vaše zadeve, ki jih ponujate, jih jaz lahko doma pogledam na vaši spletni strani. Drži, najbolj vesel bi bil, če bi to v realnosti tudi tako izgledalo, ne? Ampak ko je stranka enkrat v salonu, ne, in čaka recimo na popravilo, servis, karkoli, ne, ima čas, lahko si seveda vzame svoj laptop, ga priključi na našo interno mrežo, lahko pa tudi gre malo po salonu in ker so pač ekrani na dotik, si lahko sama prebere tisto, kar jo zanima, ali pa tisto, kar mi želimo, da se stranka prebere. Recimo onkraj meja verjetno stranka doma namerno nikoli ne bi se usedla za računalnik pa prebrala, kaj pod onkraj meja pravzaprav ponujemo, ne? Najbolj zanimivo je pa lih to, kad dejansko si sestaviš avtomobil tukaj, še preden greš po salonu pogledati. Ja, seveda, stranka ima tukaj čas, ne, in si reče, ok, dajmo pogledati, kako si lahko sestavim ali skonfiguriram vozilo enako kot na spletu. Se pravi, izbere model, izbere motor, izbere barvo, takoj vidi, kakšna je cena in potem lahko skupaj s prodajalcem v salonu pogleda ta isti model. Če tega vozila v salonu ni, imamo pa oplemeniteno resničnost. To je pa dodana vrednost tega novega retail koncepta. Aha, oplemenitena resničnost, kako pa to gre? Avto je zdaj postavljen tja, gor gledava ga na zaslonu. Kaj zdaj v bistvu lahko tukaj vidva? Zdaj vidva avtomobil tak, kot je, seveda vidva karoserijo v globino, lahko pa zdaj noter postavim recimo motor, klasičen pogon za benzinskim motorjem, kjer vidimo benzinski motor, zavore, kardansko osovino in pa potem zadnji pogon. V tem primeru vam predstavljam klasičen pogon. Če pogledamo recimo plug-in različico, pa vidva baterijo, ki je nameščena na dnu vozila in pa potem zadnji del štirikolesnega pogona, spredaj bencinski motor in pa tudi kaže se lepo, kako teče energija, ne? Iz baterije v baterijo, pač odvisno, kako vozimo, ne? In to nam pomaga, da potem strankam enostavno predstavimo delovanje hibridne tehnologije. Sem gor pa lahko dava recimo tudi kakšen strešni prtljažnik? Tudi lahko, oziroma lahko gremo recimo tudi v prtljažni prostor, pa demonstriramo prostornino prtljažnega prostora. Če ga odprem, lahko recimo za lažjo predstavo pogledamo, kako izgledajo golf palce. Če jih postavimo v prtljažni prostor, lahko dava vrečke iz trgovine skupaj z vozičkom za otroke ali pa potovalne kavčke, recimo. Če pa zloživa, recimo zadnjo klop, pa lahko tudi postavimo kolo noter, ne? In lahko vidva, kako izgleda avto z kolesom v prtljažnem prostoru, tako da si lahko kupci lažje predstavljajo. In to vidimo vse na avtomobilu, ki je tukaj v prodaji na salonu, nedotaknjen. Nedotaknjen, ničesar nismo dejansko postavili v avtomobil, ne? Stranke to želijo? Strankam se predvsem zdi to zelo zanimivo, a ne? Želimo, da je ta nakupna izkušnja malo drugačna, da pokažemo nekaj več, tisto, kar pravzaprav sami doma na internetu ne morejo videti. Če se sprehodva recimo še okrog avtomobila, skušava recimo na avto iz strani postaviti okrasne krom letvice, jih vidva zdaj, sicer na pravem avtomobilu jih ni. In ste dali tele zavesce tukaj zadaj. In lahko že na zaslonu vidim, da tega pa ne bi želel imeti na mojem avtu. Jaz pa lahko tudi v bistvu z avtomobilom, ki sem si ga doma skonfiguriral na domačem računalniku oziroma tukaj na telefonu, če jaz porazumem, to je ta vaša koda. Tako je, ja. Se pravi, jaz to kodo kliknem in zdaj pridem s to kodo do vas, ne? Tako. In potem lahko se tukaj zgodba nadaljuje. Lahko tukaj nadaljujeva, ja, se pravi, jaz poberem to kodo. Poskenirati kar.
In dejansko zdaj na moji tablici nadaljujeva na vaši konfiguraciji. Lahko tudi na zaslon. Tako, bova dala gor. Evo jo. In zdaj s to konfiguracijo lahko nadaljujeva na tem večjem ekranu, mogoče dodajeva kakšno dodatno opremo, zamenjava barvo, Se vrtiva. pravi, trgovec takoj vidi tukaj, a sem jaz tukaj dal nekaj, kar je pa v praksi nepriporočljivo. Mogoče, ja. Ali pa mi kaj drugega svetujete? Tudi lahko, ne? Ali pa v zvezi, če se vam mudi recimo za dobavo, da poiščeva avto, ki je na zalogi, ki je mogoče hitrejši dobavljiv, malo pogledava različne kombinacije. Ne? Preden greste klikat po zaslonih v salonu, poglejte prej naše videe. Tako vam lahko pomagamo z nasvetom, na kaj bodite pozorni. In katero novo Toyoto si boste najprej sestavili? Morda atraktivnega Priusa, evropsko Toyoto CHR ali pa električnega BZ-ja. Izberite torej vaš naslednji klik.